To je v bistvu kaminski vložek na pelete, interno. Ima takšno izvedbo, da ga pri polnjenju peletov ni potrebno potegniti iz zida ven. Sicer ta zadeva ostane do tukaj ugrajena noter v zid, tukaj gor je pa potem skladišče za pelete, kjer ga lahko vi normalno odprete. Se pravi, sam kamin ni potrebno vstaviti, ko vi, bom rekel, polnite pelete, ampak samo to zadevo odprete, noter gre čez 20 kg peletov, dosti enostavno. Vsa zadeva se čisti z te strani, to se pravi direktno tukaj noter, imate potem to posodo, kjer je samo gorenje se izvaja, pa potem pepel kot tak odnaša levo pa desno. Imamo velik pregleden touch display, kjer se lahko vse zadeve v njem posreduje. Tokle kamina gleda potem iz stene ven, to se pravi, do tukaj imamo steno, tukaj okrog damo potem lahko še zaščitne letve, to se pravi, lahko odprtina bo steno točna, kakor je zgornja plošča, lahko je nekoliko manjša ali pa tudi večja obloga. Zdaj samo kaminsko peč kot tako, ki je vgrajena noter v steni, lahko enkrat ali dvakrat letno zaradi servisa potegnemo kompletno iz stene ven. Iz te strani potem mi dostopamo kot za servis. Imamo na tej strani potem priključek za dimnik. Dimnik je lahko gor, levo ali nazaj. Z te strani se, bom rekel, zadevo šteka noter. Potem imamo pa tudi opcijo kot zrakotesen, pomeni, da kompleten zrak v kamin prihaja od zunaj. Imamo potem lahko tudi pri zraku priključek levo, desno, gor, dol ali celo iz spodnje strani. Sam kamin ima noter tudi poseben ventilator, da preko teh rež izpihuje topel zrak v prostor.